Pozdravljeni v anime recenzijah, kjer vas bomo osvežili o lanskih animejskih naslovih vrednih ogleda. V prejšnji epizodi smo predstavili šolsko komično in znanstveno fantastično serijo Kokoro Connect. Tokrat pa za vas pripravljamo izredno zanimiv čarovniško zasnovan anime Fate Zero, ki je tudi osebna izbira za naj anime serijo prejšnjega leta. Kot vedno bom z vami Naruto Translator. Fate Zero se postavi 10 let pred dogodki serije Fate Stay Night. Kdor ni seznanjen s franšizo Fate, naj orišem kratko obnovo. Fate Stay Night, prvi v vrsti iz franšize Fate, je japonska vizualna novela, ustvarjena pod rokami razvijalca iger podjetja Type Moon. Prvotno je bila izdana kot igra za odrasle na vsem znanem Windowsu. Od takrat se je franšiza razširila tako na statične kot prenosne konzole. V zgodbi sledimo čarovniškim vojnam, to je vojnam za svet igral, in v vojni vedno sodeluje 7 čarovnikov iz resničnega sveta, ki ob napovedi vojne prejmejo znamenje služabnika, ki prispejo iz duševnega sveta. Služabniki so duševne reinkarnacije velikih zgodovinskih osvajalcev oziroma borcev. S čarovnikovim pečatom so zavezni, da se bodo borili zanj in le zanj v lovu za velikim svetim gralom. Sveti gral je vsemogočni predmet, ki uresniči vsakršno željo, zato generacije čarovnikov dan za dnem čakajo, ali bodo sprejeti v vojno. V zgodbi smo priča rahlemu nepotizmu, saj v vojnah, ki jih je bilo za dogodki v Fate Stay Night 5, sodelujejo generacije istih družin, vedno pa je prisoten eden ali dva odpadnika, ki le zapolnita luknjo v vrzeli številke 7. Fate Stay Night se vrti koli najstniškega čarovnika ali maga Emije Shira, ki nenadoma prejme zahtevo za bojevanje v vojni sa Sveti kralj. Ob strani pa mu stoji svetlolasa služabnica Saber, reinkarnacija kralja Arturja. Ja, prav ste slišali, v Fate je kralj Artur ženska. Kljub temu jo boste odkrili kot eno najmočnejših ženskih likov v vsem animejskem vesolstvu. Na koncu Shiro, no tega vam seveda ne bom izdal. シオハウムシケラフゼが誰の許しを得て表を上げる。あれを恐れることはないだと。 Fate Zero se postavi generacijo pred dogodki serije Fate Stay Night ter prikazuje dogodke 4. vojne za sveti gral v mestu Fuyuki. Prve 3 vojne za sveti gral so bile neuspešne, kar pomeni, da se nihče izmed gospodarjev, kakor so oklicani magi, ni uspel dokopati do grala. Vojna je bila pred davnimi leti ustanovljena na pobudo 3 družin, Einsbern, Makiri in Tosaka. Tokrat so Einsberni odločeni, da zmagajo za vsako ceno. Zato v svoje vrste pripeljajo osovražnega ubijalca magov Emio Kiritsuguja, kljub njegovim metodam in slovesu izkušnega plačence morica, ki ne hrani značini za dosego svojih ciljev. Čeprav je želel Kiritsugu nekoč postati junak, ki bi rešil svet, je zatrl ideale ob spoznanju, da rešitev ene osebe pomeni smrt druge. Za voljo človeštva kruto uničuje vse in vsakega, ki kali mir. Toda Kiritsugu se tokrat znajde v precepu med ljubeznjo do nove družine, ženje Irisville in hčerke Ilje in cilji, da doseže sveti gral. Ob strani mu stoji Saber. Ja, prav ta Saber je Fate Stay Night. Njegov največji nasprotnik se zdi Kotomine Kirei, duhovnik, ki ni zmožen najti prave sreče v življenju in postavi osredotočenost na Kiritsuguja, da bi zapolnil praznino, ki jo čuti. Na njegovo stran stopi Berserker. Poleg Saber, mečevalca in Berserkerja, divjega bojevnika, v vojni sodeluje še 5 razredov herojev. Archer, lokostrelec, Lancer, suličar, Rider, bojevnik na vozu, Caster ali uročnik in Assassin. V zgodbi se poleg kralja Arturja pojavijo tudi druge zgodovinske osebnosti. Med njimi Aleksander Veliki, Gilgamesh, Modrobradec, Lancelot in tako dalje. Za razplet vojne med burnimi bitkami veljašo zgodovine pa boste morali sami deliti izkušnjo izjemno dramatične vojne. Zato vstopite v svet magije, krvavega in neusmiljenega bojevanja ter vrhunsko izdelane povesti. Do naslednjič. Toda Kiritsugu se tokrat znajde v precepu med ljubeznjo do nove družine.